Dobro došli na Zavislo Kazinko. Dobro došli, danas igrala čist novo Pragmatic igro Dwarf and Dragon. Nisva još igrala to za prvi baj, tako da ne veva točen. Zgleda malo zakompliciran, tako da ne veva točen kva se bo dogaja. Bomo skupi skontali. Ha, lej. Zgleda čist insane. Ja. A si videl, kaj imaš kar te ločene simbole, ta je zih jači simbol, a veš? Ja, dvoje. Kaj je kar dvojen. To je map. Kaj pa je to valj, tako? No, zih ima ta i. Jeh ne, sam mapa je... Ne, to je valj. Aha, to je valj, ne, pa imaš x še. Double valj, 2x valj. Ej, dreč izbeden, ja, to je deluje. Ne vem, kva so bombe. Kaj je to? A je to simbola? Kaj? Ja, je. Ja, je. Aha, lej, drugo najboljše. Ja, lej, luč je najbolj, kao save. Aha, to je pa simbol, lej. Ja, ja. Mapa. Glavnom čisto rapa strigerce. Pač Pragmatic se je saj po mojem mnenju ful poslabšal. Ja. A ješ recimo tole napravim The Wild Gang, ali pa ki tazga, je. Ja. Pa če sem se ta The Wild Gang je tudi dost nov. Oh. Ja, to vem, vse ja, pač... Poj od tam naprej, ja, so po same, ker ful jo draž dajo, ja, vem, ja. Ampak so same bedne. A ješ uno, recimo uno egipčansko, kaj je bilo zanj, če veš, čist brez veze, pa še no, polko... No, ampak tisti je še veliko bolj, kakor... Une para, veš, kjer sem še najbolj živce, un, ki je kar največ simbolov, ki je taka visoka... Pa kar največ simbolov, ne vem, kaj je. Muska je pa divja. Pa veš, kva gre me najbolj na živce? Da se ne tambla. Veš, da zdaj izgine, da je lahko še kaj. Se pravi, kar je tle padalo, to je to. Kar pada je konc, ja. Ja, Sam zgubljamo na pol. Ej, što le me zanima, kva je to? Kva je to pauza, ta pauza, ne? Veš, da je to, a sta to dva simbola, ali ne? Draž, tako zgleda, kaj da je slabše, kaj je na desni, tako, veš. Ja, to res. Čakaj, kje ti piše? Ja, čakaj. Mene, aha, tole. Multi bila za to, a ja. Moje dva, ja, boljši so. Sej logičen pa. Pač se je, ja, sam tako, taka postavitev. Ajde, greva 300, to se začnejo bajta pravi. Bajta pravi. Lej, ja, to je res beden, nekaj. Ajde, če sem zdaj potambljal, ja, veš, kako bi... Ja, pa te lahko še pričakuješ, ja. Kaj. Tle pa nič ne pričakuješ, ja. To smo te pritegnjeni gambl... pač... pritegnjene gamblerske fore. Ja. Moš skos neki un, ja, bo, skos, vaj to, ja, vaj to. Da je čist... Da je čist napet. Ja. Ajde, bonus! A ja, to pa je že. To je pa prvič pre Pragmatic, ja, da sta dva. Glavno, sam zgubla. Lej, kup zmaj leži hudo. Evo, pa nič. A vidiš? Ja. Kle le rep, kreti. Pizda, ja. Da je eno odvali. 540. Slokazinka.com, lahko sprobate tole divjo igro. Dwarf and Dragon se imenuje. 250 brezplačnih vrtljav, 100% na prvi depozit. Greste na slokazinka.com, kliknete play now na nine kazino. Te je loži sam na musko prijeti. Ja, noč kaj je to, akcija. To je kaj, naj s Tom in Jerry, ali? Ja. Silovita. Mm. Račuje pa ne, to pa ni. Špis, da bi nek pokazala, da je pač potencijal pa ima, ali? Mm. Pak ni šans. A so skor 4? Ja, lih to gledam, ne. Ja, le 15. Zdaj pa bo. Lepa akcija. Penga. Na 700.
še na eni sedmini nismo. Ja. Pa takale akcije. Ja. Pa še lepo je začne divjeti. Čekaj, da. Si proti tega škrata predstavljam tako šiba. Ja, ja. Lega. Lega, kvaj za nič. Ali se hecate? Ne povečva, da je še eno isto probi kupaj. Ma ne, ti. Evo, spet štirje, bravo. Spet bo pokal, tako kaj prejšnjo. Zato, kaj na uni isto ne bi nič naredil. No se tudi vrna. Sam tako, da me bi nazaj dobiva. Kako lahko plačaš? Moj mora same tele dobiti pa valjde un nakrat. Evo ga. To neki voze. Štiristo. Nič. Ja, pa ti dvojne valjde. Sam ne vem, zakva nima nič x-a. A je šli taj 5x. To lahko, ja, ki naredi. Končno, da smo vsaj bliz brojkive. Ne. No to. Viš, sam ni povezal. A bomo break even? Ne bomo. Ne se pa še enkrat daj tisoč. Joj, sprun, že zdaj sem naveličan te igre. Ja. Mene tako. Pač beden, mislim, je bedna, ampak tako, zelo mi navaden igrati. Goloj, to pa že v neki. A na to ne vem, če bi poj 5x vmes. Ja, na vse. A bi to poj vse to krat 5 dar, veš. Vreta, ne. Je to edin način, da plača. Uloj, taj pa dvakrat bil 3x. No. Ne bi pojel 9x to. No. To je neki nared, no! Še enkrat dej. Kar te od tisoč, kva? Sedaj da mloh zdaj 1200. Veš, da je lih pojel in zaokrožal. Ja. Lih za to knč ni naredil. Ja, sem to itak lenina pragmatika. Zdaj pa kun, kad je imel alergijo. Ja. Ja. Maybe jo pa maš. Maybe sem jo pa razvil. Ja. Kva ti znaš? Ja, kva je znaš. Pizda je. Veš, pa dej se poder, zdaj drdeče poderemo še, no. A ne, ja, ker pričakuješ, da še, da so še poderel, no. Pistori. Ja, dejva še to, da še eno to poplačal. Ja. Da bi tle vse zgubili. Pa že toliko dober balance so imeli, da. To. Ajde, dej, še. Lega, bro. O, ko si kdo ostal. Deset spinov. Lepa šansa. Lega, še. Še tri. Pet, tako. Tri. Kako nazaj pride muska. Ja, zdaj smo pa nazaj v igri. A nam zdaj kar trigger je dejal, pa nič plača. Ja, ja. Lega.
Pač mislim, dobro, sedaj kar daje, ja ne, ampak smo še zmeram na 72 evrov. Ega! Tvoj tega! Či si tvoj spino? To je kao un, veš, Buffalo. Veš, ki da je sam retriger, ampak nič ne počuje. Break even maybe, nerde. Predstavljam tako, da en doma gleda, veš, ta video, pa tako stale muska nažiga. Je čist like, pač kretenski, je. Yeah. Stale muska, je. Mm-hmm. Pa tako se pravi samo nekaj v postel, tako, veš. Ja, pa tako, je čisti šunga. Yeah. Ulej, ta se je polizala svetila. Yeah. Zdaj smo na pol, pa ene 50 spinov že. Do jutra bomo tle. Hodo. Evo, čak, rambo, kaj to? Končno! Končno sensational! Prav X pa to pa premium simbol. Pa lahko kaj naredi. Jo, spet je dal. Ja dobro, kva, mi daje. Pač prav dost ga manj živi. Se zdaj že profit, lej, kva. Dobar, to je res. Ja dobar, se zdaj lahko ja, zdaj lahko dost naberejo nazaj balance. Ja, sporo na takle baj pač. Ja, jasno. On to pozabil, da je tak baja, da je 1200 baj. Dejeno, saj še en sensational nared, no. Liko kramp mislim, da bi tam umeh. Pizda. 48 spinov. Če kdo hoče sprobati Dwarf & Dragon, slokazinka.com. 250 brezplačnih vrtljav, 100% na prvi depozit. Check it out. Upam, da vam bolj dela. Ja. Čau. Čau.